dan in dobrodošli na drugem okoljskem seminarju Bistvenega odbora za okoljevarstvo. Danes bomo govorili o DSO-jih. Jaz sem Atilo Bančič, predstavnik odbora. Z nami je še dr. Luka Omladič, filozofske fakultete. Profesor Marina Demastija iz NIBA, torej Nacionalnega inštituta za biologijo, in star zvonik iz Brazine. Torej, format tega dogodka danes bo tak, da bomo najprej bo vsak od nas povedal nekaj okoli 10-15 minut, nekaj tazga, potem bomo pa na koncu pa čas za vprašanje, recimo nekaj pol ure, če tako da koliko se pač ne, kjer se bo pa bolj sproščeno pač naslavljal vse recimo, tematike, ki jih nismo se dovolj dotaknili, oziroma po kateri bi bila delač vedel. Bom jaz v bistvu kar začel z uvodom zdaj. Torej, najprej bi rad podaril, da je tematika DSO precej kompleksna, saj se lahko lotimo iz ogromnega števila različnih potov. S tem upozorilom pa vas želim predvsem pripraviti na to, da danes žal ne bomo uspeli nasloviti prav vseh aspektov, ki se te dotičejo teme. Torej, ki naj začnemo, meni se najbolj začnemo kar pred tem, kaj so DSO-ji. V osnovi je ideja precej preprosta. Z biotehnologijo smo ljudje se namreč naučili modelirati ekspresijo genov v najrazličnejših organizmih, marsikodi bakterije, živali in tudi poljščine, torej rastline. In pa tudi prenašati gene iz enega v drug organizem. Kar nam je v bistvu odprlo pot do bolj ali manj natančnega izražanja določenih zaželenih lastnosti v teh organizmih. Torej, kar nekrat smo lahko prirejali organizme po svoji volji. In s tem smo se morda še najbolj približali poziciji kreatorja, ki je tradicionalno pripadala Bogu. Kar pa je v veliki meri tudi mogoče srčeka odpora proti DSO-jem. Vendar ljudje v resnici nismo izumili nekih novih procesov, ki v naravi ne obstajajo. Torej, vse te stvari, ki metode, ki uporabljajo DSO-ji, so nekaj naravne, ki so v naravi, torej skozi nujne za evolucijo. Recimo tudi v primeru transgenih organizmov se vse bolj ve, da ta horizontalni genski prenos med vrstami, ki je za ljudi najbolj problematičen, kada se govori o DSO-jih, je načeloma vse prisotno v naravnem svetu. Recimo dober primer tega je, da je recimo sladki krompir primer naravnega DSO-ja, ki je svojo transgeno dosegel brez človeške pomoči pred kakimi 8000 leti. Torej, to se je zgodil z infekcijo agrobakterijum, ki pa je zanimivo tudi eden od glavnih načinov pridobivanja transgenih organizmov v laboratoriju. Torej, primer transgenih organizmov sem izpostavil zato, ker so ravno ti vedno predstavili največji problem, kot sem že rekel, za laično javnost, saj ne bi bil prenos genov med vrstami nemoralni, nenaraven itd. Drugi način genske modifikacije, kot so ugašanje, recimo temu jačanje izraza različnih genov, pa v resnici na ljubo ne potrebujejo dodatnega obrazložila v svoji normalnosti. Saj so nič manj kot osnovni evolucijski procesi. V osnovi je sodobna genetska modifikacija resnično le najbolj logično nadaljevanje zgodovinskega razvoja kmetijskih praks. Sodobna biotehnologija je torej le najnatančnejši način umetne selekcije, ki pa je sama po sebi pogoj za kmetijstvo, saj je bila tam od njegovega samega začetka. Torej, če bi v resnici, če bi zavzeli stališče, da naj ljudje ne jedno ničesar, kar se ne bi razvilo samo po sebi skozi evolucijo v naravi, torej brez pomoči človeka, potem bi bilo primorani opustiti uživanje praktično vseh živil, ki jih danes uživamo in se vrniti k nabiralniško biološkemu načinu življenja. Torej, v veliki meri je odpor javnosti do DSO-jev posledica tega pojmovanja naravnega in naših limit človeškega posega v naravo, karkoli naj bi te želile. To pa je do neke mere tudi vezano na samo hitrost napredovanja znanosti. Po mnenju mnogih namreč je srčika problematike ravno v tem, da je v tem primeru DSO-jev znanost prehitro
aktivno napovedovala in s tem utojila javnost ter vzbudila vse te strahove. Nažalost pa je samo tempiranje kakršnega koli znanstvenega razvoja, predvsem povsem izven domene znanosti same. Kar pomeni, da je bil ta konflikt med laična javnostjo, recimo temu, in znanostjo, ki me ljubije svojo verjetno, povsem neizogibno. Torej, kljub močnemu znanstvenemu konsenzu o varnosti uporabe gensko spremenjenih organizmov, se konflikt med laično javnostjo in znanostjo še vedno nadaljuje že in se je začel na samem začetku uporabe. Torej, drugi izmed največjih argumentov proti GSO-jem pa se tiče uporabe te tehnologije strani velikih multinacionalk, kot so recimo Monsanto, DuPont, Syngenta in podobne. Bojazen pred monopolizacijo trga semen je zelo resna zadeva, ki bi bilo sicer res naivno kar odmisliti. In res je, da so omenjene združbe uporabile GSO-je pri skoraj popolnem prevzemu določenih delov kmetijstva v nekaterih državah, kot je recimo pridelava soje in koruze, bombaža v Združenih državah Amerike. Verjetno je sem znana njihova tudi ta agresivna politika, agresivna patentna politika teh velikih podjetij, ki so šli v ogromne tožbe proti manjših pridelovalcev, saj naj bi te kršili njihove patente za ponovno uporabo semen, ki si kupil semena, lahko uporabil samo enkrat. Vendar je treba izpostaviti, da tu ne gre za problematiko GSO-jev samih, ampak za problematiko vpliva velikih multinacionalk in njihovega agresivnega delovanja. GSO-ji namreč nikakor niso edina semena, ki jih lahko patentiramo. Večina semen na trgu je na tak ali drugačen način lastniško zaščitenih, pa naj se bodo ta konvencionalna ali gensko spremenjena. Prav tako je bil velik del konvencionalnih semen namenjen enkratni uporabi. Torej, tudi že verjamemo v tej liniji, da je zlobni načrt Monsanta in podobno, da se prevzamejo vlastne semeni in nas tako vse skupaj zaslužnijo, bi jim po sedanjih zakonih ZDA in Evropske unije to lahko uspelo z GSO-ji ali brez. Zanimivo pa je, da je po mnenju mnogih ravno vse splošna gonja proti GSO-jem delovala v korist velikih multinacionalk. Zaostreno regulacijo razvoja GSO-jev je namreč njihovo patentiranje postala izredno draga naložba, s čimer je iz trga izrinila manjša podjetja. Zdi se, da odpor do GSO-jev v strani javnosti in monopolizacija trga predstavlja tudi glavno oviro do bolj demokratičnega izkoristka te tehnologije. Znanost je z GSO-ji obljubljala število inovacij, ki naj bi izboljšale pridelave površin, manjšanje uporabe pesticidov, povečevanje donosa, izboljšale hranilne vrednosti in živil, nove vrste, ki bi pokrivale neprijaznim okoljskim razmeram in tako dalje. Vendar večinski delež GSO-jev na trgu predstavljajo le rastline, ki so odporne proti določenim pesticidom, ki jih ponovadi uporabljajo te iste firme. Druge opcije pa ostajajo bolj ali manj neraziskane, torej da bi dal neke vitamine in take stvari v poljščine in s tem recimo temu izboljšali prehranski nutricionistične razmere za postavljenih delih sveta. Torej, polni potencijal GSO-jev po mnenju znanstvenikov še ni dosežen. Vprašanje je zatorej le, čemu je tako. Je res težava le v politično-ekonomskem statusu okol, ki se je ustvaril na vezavi z GSO-ji, ali so bili nekatere izmed prej naštetih obljub prazne oziroma prehitre. Če imajo GSO-ji resnično tak potencijal, kot pravi znanost, potem bo njihova uporaba morda nujna v prihodnosti zaznamovani s katastrofalnimi podnebnimi spremembami. V tem primeru bo treba konkretno premisliti, kako bi lahko osvobodili GSO-je izjava velikih multinacionalnih družb in s tem prišli v novo dobo po možnosti demokratične uporabe teh tehnologije ter izkoristili njen emancipatorni potencial. Po drugi strani se morda to že dogaja izven pregleda širše javnosti. Namreč najstarejši Monsantovi patenti, ki so stari približno 20 let, so zastarali lansko leto in prišli v javno domeno. Kmetje so s tem prvič dobili dovoljenje hranjenja semen
soje, ki so jo posejali prejšnjo leto in njihove ponovne uporabe. Med drugim pa se je znotraj biotehnologije zgodila tudi tehnološka revolucija s prihodom novih tehnologij za modificiranje genskega koda, kot so CRISPR in TAL. Te tehnologije so cenejše, natančnejše in bolj preproste za uporabo. Ker so to netransgenske metode spreminjanja genskega koda, pa njihovi produkti niso pod vplivom istih regulacij kot GSO-ji prve generacije. Ameriški FDA se je že odločil, da organizmov spremenjenih s temi pristopi ne bo kvalificiral kot GSO-je. EU se še sicer ni odločila, vendar pa bo v vsej verjetnosti sledila vzoru Amerike. Na ameriškem trgu se je tudi pojavil že prvi produkt, pridelan z ustvarjen z CRISPR tehnologijo, in sicer neke gobice, ki zdržijo dve časa na trgovinskih policah. Kar je morda najbolj zanimivo pri teh gobah, je ne to, da dolg časa zdržijo na trgovinskih policah, ampak da so v lasti nekega manjšega biotehnološkega podjetja. To pa je samo po sebi bilo mogoče ravno zato, ker je razvoj in patentiranje teh novih organizmov v odsotnosti regulacij, ki se tičejo GSO-jev, bistveno cenejši. Po našem mnenju v delovnem odboru za okoljevarstvo je zaradi vseh sprememb, ki jih prinaša nove tehnologije, torej potrebno pogovor o GSO-jih začeti na novo. To pa nam daje tudi možnost, da se izognemo napakam, ki so se zgodile v prvem valu GSO-jev in debat o njih. S to krono mizo torej poskušamo razčistiti nekatere nesporazume, do katerih je prišlo od preteklosti, in sicer v odnosu med javnostjo in znanostjo, ter na GSO-je pogledati z novimi očmi, v luči novih tehnologij. Na vse zadnje pa bi radi načeli tudi vprašanje, kje in na kakšen način je njihova uporaba sploh smiselna in ali nam lahko daje upanje v prihodnosti močnih. Zdaj bi pa predal besedo Marini Domasti. Lepo pozdravljeni, prav zanimivo vas je videti v tako velikem številu. Zanimivo, da so gensko spremenjeni organizmi še vedno zanimivi, mogoče bojo zdaj še bolj. Prihajam z Nacionalnega inštituta za biologijo in sicer z oddelka za biotehnologijo in sistemsko biologijo. Na našem oddelku se proučujemo GSO-je, jih tudi izdelujemo, jih tudi diagnosticiramo. Smo namreč referenčni laboratorij za detekcijo nedovoljenih GSO v hrani in krmi. Kar mogoče je eno tako vodilo, da mogoče v tej stvari približno nekaj vem, ne, in vam lahko v naslednjih minutah tudi te pokažem. Kadar govorimo o gensko spremenjenih organizmih, ne, in v težavah z njimi, se ponavadi ukvarjamo s tistimi gensko spremenjenimi organizmi, iz katerih dobimo našo hrano, se pravi o gensko spremenjenih rastlinah. In zaradi tega bo tudi poudariti moje prezentacije prav na rastlinskem delu. Danes ob 12.40, kot vidite, nas je bilo na našem planetu skoraj že 7 milijard in pol. Kakšna bo usoda nadaljne rasti človeštva, je več predikcij. Po eni naj bi se ta rast še vedno eksponencialno nadaljevala zaradi zmanjšanja smrtnosti otrok, zaradi podaljšanja življenja nad meje biološkega življenja. Po drugi opciji se bo ta rast malo počasnila, celo zmanjšala zaradi manjšega števila rojstev. Verjetno pa bo nekje na sredi, da se bo rast upočasnila, vendar ne glede na te predikcije, nas bo leta 2050 približno 9 milijard. In seveda 9 milijard ljudi je kar veliko za nahraniti. Po podatkih Organizacije za hrano in kmetijstvo pri Združenih narodih je trenutno na svetu dovolj hrane za vseh 7 milijard ljudi. V
vendar pa seveda to ne pomeni, da so vsi ljudje siti. Ne? Kot vemo, se tudi v Sloveniji pogovarjamo o tem, da so naši otroci lačni, vendar, če pogledamo resnici v oči, to pomeni, da je hrana, ki je na voljo, res napačno razporejena. In seveda bi jo lahko na nek drugačen način razporedili tako, da bi vsaj tukaj v tem našem prvem svetu bilo hrane dovolj za vse. Kot vemo, je hrane v prvem svetu v resnici preveč. In ker imamo hrane dovolj in preveč, je seveda veliko časa, da se pogovarjamo o najrazličnejših stvareh. Ne? Da se pogovarjamo o biohrani, da se pogovarjamo o organski hrani, da rečemo stop GMO, da rečemo GMO bojo spremenili in rešili svet, da samo samo oskrbo bomo lahko preživeli. Vse to so samo variacije na eno in isto temo. In gensko spremenjeni organizmi v Evropi so izključno politično vprašanje. Politično vprašanje v tem smislu, da so tiste skupine, ki so proti GSO, dobile določeno finančno podporo, da kričijo proti gensko spremenjenim organizmom in seveda velja enako tudi za nasprotno stran. Tehnologija danes ni več nova, ne, kot je povedal že Attila, ne, že Monsantovi patenti so stari 20 let in seveda v začetnem obdobju nastajanja gensko spremenjenih organizmov je bilo kar veliko stvari, ki niso šle čisto prav. Ne. Ampak v teh 20 letih se je tehnologija gotovo zelo zboljšala, predvsem v smislu te varne uporabe gensko spremenjenih organizmov in gensko spremenjene hrane. In seveda vzporedno z razvojem gensko spremenjenih organizmov se je spreminjala tudi zakonodaja in v Evropi, vam lahko zagotovim, je ta zakonodaja zelo stroga in seveda podobna zakonodaja velja tudi v Sloveniji, tako da ni nobenega strahu pred gensko spremenjenimi organizmi njihovo uporabo v Evropi vsaj za zdaj, kar pa seveda nekako vodi tudi do to, da v Sloveniji ne gojimo gensko spremenjenih rastlin, ne, čeprav to v laični javnosti verjetno ne velja za neko resnico. No, ampak če gremo iz tega našega prvega sveta v tretji svet, vidimo pa, da je že danes situacija zelo, zelo drugačna, da je po podatkih Združenih narodov bilo leta 2014 skoraj milijardo ljudi odhranjeni. In na temle zemljevidu lahko vidite, kje so pač te predeli sveta, kjer so ljudje res lačni. Zato, ker hrane ni, ne zato, ker je pač tam narobe razporejena. Iz tega stališča, ne, da je hrane dovolj, da jo lahko dovolj na našem planetu predelamo, je mogoče zelo enostavno reči, ne, dajmo narediti polja, pa posadimo, ne, pa bo posod dovolj hrane. No in tega se seveda zelo dobro poslužujejo, na primer v Afriki velja ne, pravilo požigalništva, ne, v veliki meri tega ne delajo ljudje sami, ampak v veliki meri se požigalništvo dogaja v povezavi multinacional z zelo skorumpiranimi lokalnimi voditelji. Tukaj imamo primer požiga savane ob reki Omo, rezultat seveda bojo polja, multinacionalke, v tem konkretnem primeru turške multinacionalke, ki tukaj želi posaditi bombaž. Rezultat pa je to, da v naslednjih nekaj letih, mogoče po najboljših projekcijah v 10 letih, tukaj predstavnikov določenih plemen enostavno več ne bo, ker ne bojo imeli kje živeti. No, ampak veliko hujše pa je recimo požigalništvo v Amazoniji, kjer mogoče niti ne premanjkuje tako zelo hrane, ampak Brazilija ima že danes največjo čredo goveje živine na svetu in po
želi brazilske vlade želijo do leta 2018 to čredo podvojiti. Seveda, ker nimajo dovolj pašnikov za te milijone in milijone krav, požigajo pragost krave, seveda se veselo pasejo, kar pomeni zelo dobro gospodarsko rast za brazilsko gospodarstvo, za vse ostalo pa vprašanje. Ne? In seveda, to, ker ta zemlja je revna v resnici, to pašništvo ne traja zelo dolgo, enostavno, ko hrane za krave ni več, jih požgejo naslednji del gozda, preselijo svoje črede na tem mestu, pa posejejo sojo, ki lahko leto, dve uspešno raste na tem opustošenem ozemlju, vendar bo zelo kmalo sledila čredi v druge dele gozdov. Zakaj je to tako slabo, ne? Zakaj je to recimo slabše kot požiganje v Afriki? Najbrž večina od vas ve, da v območju Amazonije živi 1/10 vseh znanih vrst organizmov, da amazonski pragost vzdržuje globalne padavine, da amazonski pragost uravnava globalne podnebne spremembe, seveda s tem zažiganjem se večja količina CO2 in seveda z večanjem brazilske črede se če po domače povem, s prci in riganjem povečuje, zelo, zelo povečuje tudi količina metana, ki je drugi pač najhujši toplogredni plin. In že danes vidimo, da ne samo tam, kjer v resnici požigajo, ampak tudi na mejnih območjih in širše prihaja do izsuševanja samega območja, kar naj bi v prihodnosti dobilo res do katastrofalnih sprememb na samem območju Amazonije in kasneje tudi globalno. Če pogledamo na tale zemljevid, te rdeče pikice pomenijo mesta, kjer živijo ljudje v največjem obsegu in če dobro pogledate, to seveda tam, kjer so razmere za življenje najprimernejše, pa ne, v tem zmernem pasu. Z širjenjem puščavskega območja, ki je zelo, zelo izrazito v Afriki in seveda tudi v območju Amazonije, je tole še kar nekako dobra predikcija, če se bo stanje nadaljevalo. S tem se bo seveda nekoliko ogrel, ne, tale arktični pas, kar se tudi že dogaja, ne. Že v Sibiriji gojijo krompir, kar je bilo še pred nekaj leti popolnoma nemogoče, vendar je zdaj tam že toliko toplo, da je to možno. Z topljenjem permafrosta pa se sproščajo velikanske količine metana in seveda ta cikl je res zaciklan. Če želimo res vsega uničiti, imamo tudi druge možnosti, lahko pa recimo se strinjamo, ne, s tole izjavo Noma Chomskega, ki jo je dal pred nekaj dnevi ob izvolitvi novega predsednika in pač tudi to je ena od možnosti. Kakorkoli. Če res ne želimo našega planeta uničiti, so tudi gensko spremenjeni organizmi in njihova uporaba ena od možnosti. Seveda, jaz nisem tista, ki mislim, da bojo rešili svet. So pa vsekakor ena od možnosti. Če bi jih uporabili, tako kot je tudi že Atila rekel, zato, da bi gojili rastline, ki imajo boljšo hranilno vrednost, ki so odporne proti suši, katere bolj zmeraj več, ki so odporne proti škodljivcom, ki so odporne proti mikroorganizmom, ampak žal situacija danes ni taka. Ne? Kot smo tudi že danes slišali, večina danes dovoljenih GSO-jev je tisti, ki so odporni proti herbicidom in pač so v rokah multinacionalk. Že več kot 16 let je znana tehnologija za pridelavo recimo
zlatega riža, vendar, kot ocenjujejo znanstveniki, bo to preteklo še zelo, zelo veliko časa, preden bo ta rastlina dovoljena. No, in če nekako strnem to v nekaj definicij, ne, kaj sploh so gensko spremenjeni organizmi? Te definicije se nekoliko razlikujejo, vendar pač govorijo o približno enaki stvari. Po slovenski zakonodaji je to organizem z izjemo človeka ali mikroorganizem, katerega genski material je spremenjen s postopki, ki spreminjajo ta material drugače, kot to poteka v naravnih razmerah s križanjem ali rekombinacijo. No, podobno, nekoliko drugačno, no, ampak zelo podobno definicijo ima tudi evropska zakonodaja. Po mednarodnem protokolu pa je GSO organizem z novo kombinacijo genskega materiala, ki je nastala z uporabo sodobne biotehnologije. Ali tako bolj po domače, ne, gensko spremenjen organizem je tisti organizem, katerega je z uporabo sodobnih metod biotehnologije vnesen točno določen gen, rečemo mu transgen, za točno določeno lastnost iz drugega organizma. GSO pa so lahko mikroorganizmi, lahko so bakterije, glive, virusi, rastline in živali. Pač te transgeni organizmi so bili predmet raziskav te prve generacije gensko spremenjenih organizmov. V zadnjem času pa se pojavljajo organizmi, ki so narejeni nekoliko drugače. Narejeni so z tehnologijo, ki rečemo po angleško genome editing ali urejanje genoma, ali urejanje genoma z nukleazami, ki so bile inženirsko izdelane. Se pravi, da je to urejanje genomov ena vrsta genskega inženirstva, pri katerem DNA vnesemo, izrežemo ali zamenjamo v genom organizma z vnaprej izdelanimi encimi za cepitev DNA, nukleazami ali kot jim lahko rečemo tako bolj po domače, molekulskimi škarjami. Kar pomeni, da imamo neko beljakovino, ki smo jo že izven tega organizma izdelali ali pridobili ali kakor, vsekakor ne delamo na ravni DNA-ja. Ne vnašamo zdaj novih genov v nek organizem. No, kako tole zgleda, ne? Tukaj imamo eno tako preprosto slikico, recimo, da je to DNA izbranega organizma. Zdaj s temi encimi, nukleazami prelomimo genomsko dvoverižno DNA na točno določenem mestu, to mesto smo določili že vnaprej. In v naslednji stopni se ta prelom popravi z različnimi popravljalnimi mehanizmi DNA, ki so pač lastni vsem organizmom, so evolucijsko ohranjeni, skratka gre tukaj za take zelo naravne procese. No, in rezultat takega postopka je poimenovana ciljana mutacija ali lahko ji rečemo tudi ureditev. Kaj je tukaj pomembno, da so procesi med tem urejanjem genoma podobni mutagenezi, vendar pa so mnogo hitrejši in mnogo natančnejši. Ker rezultat mutageneze po definiciji ni gensko spremenjen organizem, ker pač van ne vključujemo transgena iz drugega organizma, tudi organizmi, v katerih smo na ta način preuredili genom, naj ne bi bili gensko spremenjeni organizmi. In po pravilu, po evropski zakonodaji, mutageneza ni regulirana. V resnici imamo v Evropi na tržišču na stotine prehranskih rastlin, ki so bile pripravljene z mutagenezo in seveda se prodajajo pod najrazličnejšimi imeni, ne, kot so bio, eko, organic, pač s vsemi temi lepimi imeni, ne, ampak pač niso bile pa narejene s to tehniko urejanja genoma, ampak pač nekoliko. Zdaj, ač za tiste, ki niste naravoslovci, samo čisto en slajd za ponovitev biologije iz srednje šole, ne, veste, da vse celice nosijo enak genski napis, vendar pa se potem lahko diferencirajo v različna tkiva.
Zdaj, usoda vseh teh celic je odvisna od tega, katera kombinacija genov se bo aktivirala in preden se nek gen aktivira, se mora na njegov del, temu delu rečemo promotor, pripeti en protein, ki takmu proteinu in takim proteinom skupnim imenom rečemo transkripcijski dejavniki. Zdaj, celoten sistem deluje kot eno stikalo, ki omogoča encimu prepis genske informacije iz DNA v RNA. Zdaj, s transkripcijo iz DNA nastaje RNA in ta RNA je največkrat predloga za sintezo ene beljakovine, včasih pa je že kar RNA končni produkt. No, to samo za uvod, da boste približno razumeli, kaj recimo s tem urejanjem genoma sploh delamo. Ne? Zdaj, teh tehnik je nekaj, jaz bom omenila samo tri tiste, o katerih se v zadnjem času največ govori. Najstarejša je tehnika nukleaze cinkovih prstov. Zdaj, če se spomnite v neprejšnje slikce, zapravo ta transkripcijski faktor, transkripcijski dejavnik, more najdeti neko ustrezno vezavno mesto na promotorju in pač more nekako razlikovati to mesto v vseh ostalih delov na sami DNA molekuli. Pri tem prepoznavanju sodelujejo številne strukture in še posebej veliko teh transkripcijskih dejavnikov vsebuje ne take izbokline in tem izboklinam rečemo cinkovi prsti. Zdaj, nukleaze cinkovih prstov pa so laboratorijsko ustvarjeni restrikcijski encimi. Restrikcijski encimi so tisti encimi, ki prepoznajo specifična zaporedja v DNA, se na to zaporedje vežejo in na tem mestu molekulo razrežejo. Ta območja cinkovih prstov lahko že vnaprej malo preuredimo, tako da bodo te nukleaze točno ciljale na točno določen del molekule. In seveda na ta način prepoznale mesto, kjer morajo to molekulo cepati. Zdaj, te cinkove prste poznamo že zelo dolgo, ne, že tam iz 80-ih let, ne, tako da pač tudi sama tehnologija ni nekaj od včeraj, ne, ampak v tem novejšem času je prišla tudi v območje spreminjanje teh genomov. Kakšna je njena uporabna vrednost? Ne? Zdaj, pač ne bom se tukaj spuščala preveč v podrobnosti, ampak vsekakor so bile te prve aplikacije nekako povezane z genskimi boleznimi, kot je recimo Huntingtonova bolezen, kot je motorična distrofija in naredili so kar veliko raziskav tudi na modelni živalci, ribi, zebrici. Zdaj, to tehniko so tudi uporabili že za popravljanje zapisov alelov, ne, alel je ena od oblik genov. Uporablja se tudi v genski terapiji, kjer je možnost prenosa takega terapevtskega gena na predhodno točno določeno mesto na kromosomu. Zdaj se v glavnem to izvaja ex vivo, recimo, da izven pacienta popravijo, ne, z to tehnologijo nukleaz cinkovih prstov matično celico in po to popravljeno matično celico namnožijo v celični kulturi in jo naknadno unesejo v pacienta, kjer se celice diferencirajo in imajo zdaj to delujejo s to popravljeno funkcijo. No, ta tehnologija se je nekaj uporabila tudi pri rastlinah, ampak ne. Kakšne so potencijalne težave nukleaz cinkovih prstov, predvsem tem, da ta metoda ni tako zelo specifična in lahko pride do cepitve DNA tudi izven tistega mesta, ki smo ga izbrali na začetku. In seveda, tako kot pri vseh beljakovinah, ki jih unesemo v človeško telo, lahko pride do imunskega odgovora, recimo, če vstavimo take terapevtske agense v telu. No, druga tehnologija, ki bi jo še omenila, je TALEN ali s takim bolj dolgim kompliciranim imenom, nukleaze, ki temeljijo na efektorjih, ki so podobni transkripcijam.
restrikcijskim aktivatorjem. Prav tako kot prej so tudi talen restrikcijski encimi, ki jih izdelamo vnaprej, tako da cepijo specifična zaporedja na DNA. Kakšna je uporabna vrednost te tehnologije? Prav tako kot nukleaze cinkovih prstov jih jo uporabljamo za preurejanje genov ali genomov. S to tehnologijo so pa že spremenili zelo veliko rastlinskih genomov, ekonomsko pomembnih rastlin in so vsaj v laboratoriju že lahko izboljšali njihovo prehransko vrednost. Veliko so spremenili rastlin za pridelavo biogoriv, spremenili so pa s to tehnologijo tudi že človeške zarodne celice. Pri uporabi pri podganah, miših in ribjah zebricah so s to tehnologijo izbil določene gene in to so naredili tudi pri kravah, kjer so s tem izbitjem gena z talen tehnologijo sprožili odpornost proti tuberkulozi. Prav tako kot prejšnja se ta tehnologija v medicini uporablja pri popravljanju genskih napak pri dednih boleznih, kot je recimo anemija srpastih celic, pigmentna kserodermija, bolozna epidermoliza, pa najbolj še nekaj. Zakaj je ta tehnologija dobra? Nekako, vlema prvo napisati, nekje po teži samih postopkov in po ceni je nekje na sredini med temi novimi tehnologijami, vendar pa je od vseh teh novih tehnologij najbolj specifična, najbolj natančna. Ne? Lahko vnaprej res najbolj predvidimo, kje bomo naredili te cepitve. Je pa kljub vsemu do 200-krat dražja in več mesecev počasnejša od tehnologije CRISPR, to je pa še ta zadnja, ki sem jo danes mislila pomeniti in v kateri se tudi največ govori pri teh GSO-jih nove generacije. CRISPR je okrajšava za Cluster Regularly Interspaced Short Palindromic Repeats. To so taki kratki odseki prokarionske, se pravi bakterijske DNA, ki vsebujejo kratke ponovitve osnovnega zaporedja. Vsakemu zaporedju sledi kratek segment DNA vmesnika, ki pa je ostanek predhodne izpostavitve bakterije bakteriofagnemu virusu ali plazmidu. Se pravi, če pogledamo to sliko tukaj, se je na bakterijo vezal bakterijski virus ali bakteriofag, sproži se ta postopek in v naslednji stopnji pridejo na vrsto beljakovine, ki so povezane s CRISPR-om, to so nukleaze Cas. Te nukleaze Cas pa uporabljajo te vmesnike CRISPR-ja za prepoznavo in na to za izrez teh eksogenih genetskih elementov. Se pravi, pri ponovni okužbi z takim virusom. Se pravi, da ta CRISPR-Cas sistem deluje kot nek prokarionski imunski sistem, ki zagotavlja odpornost proti tujim genetskim elementom, ki so prisotni v takih virusih. Zdaj, ta kompleks, ki nastane, kompleks te RNA, ki se prepiše tega CRISPR-ja v povezavi z nukleazo Cas so do zdaj našli v 40% vseh bakterijskih genomov in pri 90% vseh arhej. In zakaj, kje je zdaj ta naša uporaba? Zdaj ta sistem med to RNA, ki je v CRISPR, če gremo nazaj, tukaj le, med tole RNA, ki nastane po tej povezavi in kasov. To RNA lahko izdelamo v laboratoriju. Če dodamo nukleazo Cas, povežemo v tak sintetični kompleks, lahko celični genom razrežemo na točno določenih mestih.
Se pravi, na teh mestih izbijemo gene, ali pa jih malo popravimo, ali pa pač naredimo z njimi, kar hočemo. Kakšna je uporabna vrednost tega CRISPR-ja? Praktično neomejena, ne? Ker z njim lahko naredimo, kar hočemo, ne? Ampak z njim gremo lahko tudi v zarodne linije, tako ljudi, živali in rastlin, pri čemer pa se že pojavljajo bioetična vprašanja, kako lahko s CRISPR-jem recimo popravljamo človeške zarodne celice. Torej, to bi bilo to. Kaj pa zdaj? Ne? Zdaj smo mogoče še bolj zmedeni, kot smo bili na začetku. Že takoj imamo že spet nasprotnike in tiste, ki prisegajo na nove tehnologije. Kaj pravi Evropska komisija? Ne? Mi smo tako po pravilih mečkaj bolj počasni, ne? Čeprav smo že leta 2007 je Evropska komisija ustanovila komisijo, ki je na to 5 let proučevala nove tehnologije, ne? In je zdaj ugotovila, da organizmi, ki so bili razviti s cisgenezo, intragenezo, nukleazami cinkovih prstov, so v sklopu obstoječe zakonodaje GSO, se pravi, da so res zelo regulirani. Glede preostalih tehnik, ki so tukaj, nimajo še enotnega mnenja. Vsekakor pa ta Evropska komisija ni prišla niti še tok deleč, da bi začela razpravljati in vključevati CRISPR-Cas tehnologijo v zakonodajo. Zdaj, letos je bila ena velika Plant Biotech konferenca v Kanadi, kjer so nekako izpostavili, da se bodo razmere, ne, za uporabo teh novih tehnologij v Evropi, ali bojo stvari se zelo poslabšale, ali se bojo zelo poboljšale, in vse je odvisno od tega, kako bo Evropa sprejela CRISPR-Cas tehnologijo. Zdaj, kakšne so razmišljanja o regulaciji te GSO nove generacije? Predvsem gre to razmišljanje v dve smeri. V Evropi se nagibajo k temu, da bi to regulirali tako, kot je zdaj že regulirano za ostale GSO-je, se pravi, da bi regulirali celoten proces. Da pač reguliramo vse stopne od začetka do končnega produkta. Taka zakonodaja je zelo natančna, zelo stroga in vključuje vse dejavnike tveganja, tako za človeka, kot za človekovo zdravje, kot za okolje. In pač ta princip velja pri nas že od leta 2003, enak pa tudi v Avstraliji in na Novi Zelandiji. Zdaj, nekatere druge države, predvsem Argentina, Kanada in ZDA, zagovarjajo drugačen princip regulacije, in sicer, da je treba regulirati samo končni produkt. Da ne glede na to, kako smo prišli do tega produkta, ali je ta končni produkt nevaren za človekovo zdravje in za okolje, ali ne. Tako da pač oni to primerjajo recimo z, da vem, avtomobilsko industrijo, ne? Mi ne gledamo, kako s kakšnimi tehnologijami, svinjanjem, ne vem kaj, nek avto izdelamo, ampak če je tist avto v končni fazi res super, super dober, ne? Električni, ne vem kaj, način obnesnažuje, ne glede na to, kako smo do tega avtomobila prišli. Zdaj, tukaj imam še en seznam, kako pač druge države to regulirajo, pa se tudi tako čist predolga. No, ampak kakorkoli. ZDA, ne, se nekako poskušajo prve opredeliti do teh novih tehnologij in nekako so se odločili, da bojo obravnavali posamezne primere, ne, da ne bojo naredili zakonodaje kar tako, za vse enako. No, in prvi rezultati so prišli letos, jih je omenil že Attila, ne? Vlada ZDA je letos pomladi odobrila prve dva organizma, eno gobo in novi tip koruze, ki sta bila gensko spremenjena s tehnologijo CRISPR-Cas9 in po mnenju Agency's Animal and Plant Health Inspection Service, te poljščine in še 30 drugih, o katerih še odločajo, nimajo lastnosti, zaradi katerih bi jih agencija morala regulirati. Skratka, tukaj imajo zdaj. Vi ste pravili, da ste referenčni laboratori za določene GSO? Ne,
sodobnih tehnologijah sploh imate bi tudi možnost detekcije, ne. Da gre za spremljenje? Za enkrat nimamo teh tehnologij. Pravi, v bistvu, tudi vi ne znate več, ne bi znali ločiti, recimo, ene rastline, ki bi bila spremenjena z pomočjo kvizma. Ne, po moje ne, ali bi znali. Ne, Marko, da smo še vedeli. Če bi jo ne povedali, kje je točno, ne, ja. Drugače pa ne. Ja. Mislim, da bi tu kar nekaj ne bi mogli. Sporan snemer, ki jih pol not najdeš. Tu pa je ni tega ne. Če je to pravno, ja. V bistvu poleg nadzora, tako rekoč ni, ko je enkrat to spuščeno. Ja, razen, če je točno veš, kaj se. Pove, kaj se, kako se lahko identificira. No, skratka, tole še čiste slikce, kaj stati v organizma, ne, to so eni taki šampinjončki, v katerih so s to tehnologijo spremenili tako, da je preprečeno rjavenje. In kot je tudi Atila omenil, ne, je dobra stvar ta, ne, da to je bil prvi tak gel, pač ta, no, se ni GSO, ne, pač prvi organizem, ki ni bil produkt multinacionalke. In to mogoče odpira vrata za nove. No, ta drug pa je bil potrjen z istim zakonom, istočasno, ne, to pa je ena koruza, nov hibrid koruze, ki pa je produkt Dipona. Dipon Pioneer pa je četrta največja kemična korporacija na svetu, ne, tako da tudi to ni čist tako, da bi sam tamanji to delal. No, pač. Hvala. Poč konečno na lesnicu desetih, ne? Da se manjša. Kitajska državna univerza, ne? Zapravo tako kar prevladujoče subjekte. Vlada, danes, če to je za GSO. Tudi nekaj tako zanimiva dinamika. Nekaj, če državno so bili kitajski, če bila najboljši. Dobro. Jaz bom tukaj stvoril en korak, ali dva, ali tri korake nazaj in pravzaprav poskušam tukaj podati en zelo splošen, rekel, okvir, ne, kako, ne, se pač recimo vprašanja GSO-ja in njihove interakcije z družbo, ne, pač v nekem, rekel, dosti standardnem, ne, pač etičnem, bioetičnem ali okoljsko-etičnem diskurzu, ne, pač v glavnem ljutelu. Rekel, zelo, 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 zelo transferzalno bo to na hitro predstavljeno. Zgodi, potem gremo na razpravo. Zdaj, eno tako vprašanje, ne, ki se bo tukaj tako zastavljeno, ne, pač v teh razpravah, ne, tehnologije genskega inženirstva kot take, ne, jih je mogoče, ne, pač v celoti, ali na kakšen način jih je mogoče upravičeno ali ne upravičeno generalno označovati za etične ali ne etične. In jasno, ne, pač iz vidika tveganosti ali pa nevarnosti, ne, če to pač postavimo kot kriterij, ne, kaj je etično, ne, pa če je različno, kjer o etiko vzamete, ne, pač tukaj mora biti odgovor, ne, bomo videli potem, zakaj, ne, pač. Seveda, lahko pa imate druge, ne, pač poglede, recimo verske, recimo svetovno-nazorska prepričanja, ne, zaradi katerih pač označite pač vsak poseg v DNA kot nesprejeljiv, ne, pravi, ne, playing God, ne, ta znam argument, že omeni. Imate pač rekel, neko prepričanje, ne, da je pač poseg igranja se Boga, ne, poseg v sam genetski pač material, tista mera, ki je predvedala. Lahko so pa tudi druge, ne, svetovno-nazorsko prepričanje. Skratka, če vzamemo vidik presoje tvega, ne moremo generalno, ne, pač tehnologije označati z nekim indeksom etičnosti ali pa ne etičnosti, moralnosti, ne moralnosti, so pa seveda izhodišče, iz katerih pač je to mogoče. Zdaj, drugo vprašanje, ne, pač, ki se tukaj počas pojavlja, ne, lahko govorimo, ne, pač, se pravi, tukaj so dve ravni, lahko govorimo o etičnosti tehnologije kot take, ali pa vprašanje etike nastopi šele
ne, pri aplikaciji, ne, to pomeni, ali je v laboratoriju, ne, pač vse je dovoljeno, ne, pač problem nastopi šele takrat, ko, ne, pač stopimo ven iz laboratorija k aplikaciji, ne, ali je, ne, pač v samem laboratoriju, ne, pač problem, ne, pač do etike, ne, jasno, ne, pač v, recimo, evropskem kontekstu, ne, pač režima izvajanja raziskav, ne, in seveda že sama laboratorijski nivo, ne, pač podvržen, ne, določenim pač kriterijam etične presoje, ne, ne še aplikacija, ne, so pa tukaj različni nivoji, ne, pač različni režimi, ne, pač potem kontrole, ne. Po drugi strani, ne, jasno pač ena velika, ne, ena velika okoliščina, ki tukaj nastopa, je, da seveda svet je danes zelo različen, ne, in režimi te kontrole so različni in recimo en tak termin, ki se velikrat uporablja, je etični dumping, v tem smislu. Ne. Etični dumping, ne, imate pač preko laboratorije pač po svetu, ne, kjer recimo je dovoljeno delati več, ne, kot recimo dovoljeno delati v Evropi. Ne. In seveda to je potem tako zanimivo vprašanje, kako to na nek način obrednota. No, skratka, tisto stališče, ki se meni zdi pač racionalno, ne, je, da pač seveda na obeh nivojih je pač potrebna etična presoja, ne, na ravni laboratorija, na ravni aplikacije, vendar, ne, pač ravni kriteriji presoje so drugačni za laboratorij in za aplikacijo. Ne. Se pravi, tukaj moramo, ne, potem ločevati. To je na nek način pač pomembno, ne, zato da pač dopustimo različno raven pač tehnološke produkcije, ne, pač na ravni raziskovanja, ne, pač kot na ravni aplikacije. To je tudi eno tako klasično vprašanje, ne, pač, ki se pač pojavlja recimo v različnih, ne, pač bolj sofisticiranih etičnih diskurzih. Ne. Zakaj je sama ugotovitev, da tehnologija, ne, potencijalno tvegana ali nevarna, ne, sama ne zadostuje za njeno etično obrednotenje? Ne. Kaj mislite? Ne? Zakaj ne zadostuje? Ne? Se pravzaprav je neka dosti preprosta logika, ne, tukaj v ozadju, ne. Ja, ne vem, nemški sociolog Ulrich Beck, ne, je karakteriziral pokojni že našo družbo kot družbo tveganja, ne, in pravzaprav rekel, da tisto, kar je značilno za sodobno družbo, ne, ni samo svoje tveganje, ampak dejstvo, da vedno tehtamo tveganje. Zdaj, vse le smo v situaciji, ko moramo eno tveganje pretehtati z drugim. Ne? In tudi če mi ugotovimo, ne, da je se neka tehnologija potencijalno tvegana, potencijalno nevarna, ne, jo moramo pač to tveganje vedno relativno gledati na neko drugo, na neko drugo tveganje, ki bi ga uporabljala, ki bi ga predstavljala uporaba neke druge tehnologije, ali pa tudi sama ne uporaba tehnologije. Ne? Kot je bilo, ne, profesorca, ne, pač dobro, na nek način tukaj demonstrirala, ne, seveda, lahko se Slovenija odpove, ne, pa vemo, pesticidi so tvegani za zdravje, ne, so nevarni, ne, lahko rečemo, ker so nevarni, se temu tveganju odpovemo, ne bomo več uporabljali pesticidov, ne, pa tudi samo, ne, odpoved tehnologiji prinese neko drugo tveganje, ne, recimo tveganje pač, da ne bomo pridelali dovolj, kako vem, jabolk, ne, če smo se pač pogovarjali, ne, to pomeni, bistvo tega, če pristopimo k vprašanju etike, ne, skozi pač ta pristop tveganja, ne, ki vsaj meni osebno se zdi, pač iz tega vidika najbolj racionalno, ne, moramo vedno, ne, pač imeti ta relativni pogled v misli. Ne, eno proti drugemu, eno tveganje proti drugemu tveganju in pomembno, ne, tudi samo neuporaba je pač vedno deljeno. Ne. In isto velja za gensko spremenjene organizme. Ne, če vzamemo recimo tveganje, recimo uporabe zlatega riža, ne, da moramo pač, ne, tukaj neka etična presoja bi da tukaj relevantna, če, ne, pač jo usporejamo z tveganjem ob neuporabi, ne, pač zlatega riža. Jasno pa to je, ne, zelo na načelni ravni, ne, kako pač to evaluacijo tveganj izvest, ne, tam se pa začne pa isto pravo, ne, delo, ne, te aplikativne etike, kjer sodelujejo, ne, potem pač greko slikonjaki iz področja zdravja. No, še ena taka, se mi zdi, karakteristika, ne, da pač vseh, ne, kar na nek način evidentna, včasih pa tudi ne, ne, da vseh primerov, ne, uporabe te tehnologije ne moramo pač kar pod vrednoto, ne, pač kot celoto, ne, pač vse je obravnava, ne, preveč se razlikuje, ne, vsaka domena na nek način terja specifično obravnavo, ne, iz vidika etike, ne.
od recimo te pač uporabe GSO-jev v medicini in farmaciji, ne, pač vemo, ne, pač ta tako imenovana biološka zdravila, ne, ne, nekako biološka zdravila proti raku ne bi obstajala, ne, brez transgenih, ne, pač v bistvu mikroorganizmov in živali, ne, ki pač jih omogoča. Ne. Ja, zdi se tako biološka, ne, se so, ne, v nekem drugem smislu. Človeški, ne pomeni, človeški genski inženirik, posege v dedni zapis, ne, z nekimi odstranitvami lastnosti, z nekim izboljševanjem, ne, to so spet cela nova serija, ne, pač bioetičnih obravnav, ne, so drugačne. In tudi uporaba GSO-ja v kmetijstvu, ne, kjer imamo, ne, pač vse mogoče, ne, pač dileme, ne, tukaj bi izpostavljene, od, bi rekel, nekih potencialnih tveganj, ne, ki so tukaj, pač, oranžno navedene, ne, do potencijalnih turisti, ne, ki seveda jih to pač prinaša. Ne, recimo, ne, tukaj celo ne, v kontekstu podnebnih sprememb, ne, mogoče poznate ta tako imeno Dysonovo drevo, ne, slavni ameriški fizik, ne, pop fizik, Freeman Dyson, ne, pač predlaga, za reševanje pač podnebnih sprememb, da se ustvari gensko modificirana drevesa, ne, ki bi jih potem množično sadili, ne, pač po svetu in bi bila optimizirana za črpanje CO2 iz ozračja, proizvodnjo biomase, da bi na nek način zamenjena, ne, pač to džunglo, mislim, tropski gost sedanjih dreves prihodnosti za gensko modificirana drevesa. Neka, ne, pač bi rekel, taka znanost fantastična, za koga tudi popolnoma, ne, pač neznosna misel, ampak pač v tem kontekstu je pač tudi, recimo, postavljena. To pomeni, ne, poanta tega slajda je, pač, da ko se lotevamo v bioetični analizi, ne, pač vprašanje tvega, moramo pač upoštevati različne domene, ne smemo kar govoriti, aha, GSO, ne, kar je v javnem diskursu, je ta napaka zelo pogosta, GSO kot tak, ni tako, ne. Zelo se razlikuje, ne, območja, kjer se uporablja in tvega. Zdaj, pa poznamo nekakšna praktična etična vodila, splošna, ki nam na nek način pomagajo pri presoji uporabi GSO. Na nekih zelo, zelo občih ravneh, ne, imate tukaj načelo, staro načelo, ne, na nek način prvo načelo okoljske etike, ne, načelo onesnaževalec plača, ne, se pravi, če pride do neke škode, je tisti, ki je to škodo povzročil, jo mora na nek način kompenzirati. To je najstarejše pač načelo, ki je bilo na nek način tudi v zakonodaju v tem že časom uvedeno. Seveda, pač problem je v tem, da dostkrat pač to škoda narejena, ne, pač sama kompenzacija pravzaprav ni dovolj, ne, da je pač potrebno neko močnejše načelo, ne, ki bi pravzaprav čim bolj omogočilo samo preprečitev škode. Ne. To slabo načelo, ne, pač, ki so ga, ne, pač, ki je pred recimo dobrimi desetletjem dvema, ne, pač postalo, ne, pač nekateri pač etiki so ga kovali na nek način v nebo, ne, je slavno načelo pač previdnosti. Načelo previdnosti, recimo to je takole formulirano tudi v naši zakonodaji, ne, to pomeni, delovanje novih tehnologij dopustno le, če v upoštevanju stanja znanosti in tehnike, ne, ni pričakovati nepredvidljivih škodljivih učinkov za okolje in zdravje ljudi. In potem še drugiče. Skratka, načelo previdnosti, ne, ki naj bi, ne, pač bilo to čudežno, pač normativno načelo, ki bi omogočilo, ne, pač preprečitev okoljskih škod. In seveda, ne, pač v razpravi o GSO-jih, ne, se največkrat, ne, tisto, kar vedno naredimo, ne, na te obče ravni vprašanje, ali je to v skladu z načelom previdnosti. Jasno, načelo previdnosti pa ima svoje pač velike, ne, pač bi rekel, inherentne probleme, ne. Ne moramo reči, tukaj je zelo globoko v njih, ne, en tak, ne, ki se pač verjetno že kot čez dole razmišljati o njem pač pojavlja, ne, pač, ne, da smo lahko pač v nečem previdni, ne, moramo vedeti, v čem moramo biti previdni, ne, tisto, kar ne vemo, ne, tisto pač težko presodimo, ne, zakaj biti previdni, ne, se pravi, načelo previdnosti je lahko ali preveč, ali pa premalo, ne,
če je preveč, ne, če ga interpretiramo kot preveč, potem pravzaprav nam prepreči dostop do vsake tehnologije. Ne, ker vsaka nova tehnologija na nek način ne vemo, kakšne bodo njegove posledice. Ne, smo, če smo do konca prebili, jaz sploh ne bomo aplicirali. Na drugi strani je pač premalo, ne, ker da zares vemo, kakšno tveganje tehnologija prenaša, ne moramo najprej preizkusiti, ne, ampak ko enkrat preizkusimo, ne, se tveganje na nek način že aplicira. Ne. To je nekak lep paradoks, ne, načela previdnosti, ki se mu potem v praksi poskušajo tako drugače izogniti, ampak je tu, ne, ne dobro vedeti, da tudi čudežno na načelo previdnosti ne bo odgovorilo na ta vprašanja o GSO-ji. Je pa dobro, da vemo, da je tukaj, ne, in da ga imamo kot neko, bi rekel, konceptualno urodje, ne, s katerim lahko pač operiramo. Dobro, da gremo globje, ne, pač od načela previdnosti, ki je nekoliko še bolj razdelano, kako natančno, ne, pač funkcionira. Ne. No, in seveda, ne, pač zdaj je ta prenos teh občih načel je tudi bil, ne, pač recimo v neko normativnost na ravni mednarodnih konvencij, ne, pač prenešene, recimo konvencija o biološki raznovrstnosti, ne, pač ena taka splošna konvencija, ne, ki vidite, ne, ta obravnava, ne, pač handling and use of any living modified organisms resulting from biotechnology that may have adverse effects, ne, se pravi, spet načelo previdnosti notri obrejena, ne, in pod to ravnjo, ne, pač splošna konvencija o biološki raznovrstnosti je bila potem pa sprejet njen, ne, pač bregu, put, ne, kartagenski protokol o biološki varnosti, ne, ki v nekem smislu predstavlja, ne, ta glavni, splošni, normativni, mednarodni okvir, ne, pač obravnave, ne, pač recimo teh novih tehnologij, ne. Kot rečeno, na neki zelo, zelo obči ravni, ne, in včasih, ne, pač je pač težko, ne, videti, ki so direktni te aplikacije na vsakdanji delu laboratorijo, ne, nudi pa seveda neka rutina, ne, kot tukaj vidite, recimo, imate malo predstavo, ne, kako so na normativni ravni te regulacije sploh formulirane. Recimo, ne, pač en zanimiv člen, ne, pač o tem kartagenskem protokolu govori, ne, pač o tem socialno-ekonomskem vidiku, ne, to je tisto, kar sem prej rekel, ne, pač ta problem etične presoje, ne, teh tehnologij, ne, ki gre on stran, recimo same vprašanja tveganja in koristi. Kaj so socialni, kulturni vidik, recimo, nasprotovanja GSO-ja, kako to na nek način ne pač obrednotiti. Da začnem, ne, še z nekim, recimo, kratkim povzetkom, se pravi nekih ključnih dilem, ključnih problemov glede teh presoj na splošni ravni, ne. Ena raven je, ne, pač sama kompleksnost, ne, pač okolja, kompleksnost teh interakcij, v katerih pač nastopa, ne. In samo dejstvo, recimo, znanstvene negotovosti, ne, ki jo pač moramo upoštevati vse, ne, tudi v primeru na presoje tvega, ne. Sve, znanstvena negotovost, ne, to ne pomeni, da zdaj, ne, smo pač skeptični do znanosti, do znanstvene presoje, pa take, ne, samo da bi moramo vedeti, ne, znanstvena negotovost tudi poskušamo kvantificirati, ne, več. Kakšna je, ne? S kakšno vrednostjo so določene vse cene, ne? Pač postavljene, tveganje. Moramo pa to pač upoštevati. Zdaj tudi sama, ne, pač tveganje, ne, v tem obliki cost-benefit analize, ne, imajo, če gremo globlje, ne, določena pač vprašanja. Ne, se pravi, ne, pač vprašanja morda inherentnih vrednosti, ne, pač poseganja, recimo, živost, ne. Vprašanje, ne, pač bi rekel, nekih prihodnih, potencialnih prihodnih škod, ne, če pač pristajamo na to, ne, da je treba evaluirati tudi tveganja za prihodne generacije, ne, ne samo, ne, za recimo sedanjost. In to je recimo, ne, v filozofiji je ena taka zelo burna debata o tem, ne, ali lahko, ne, pač govorimo o tveganju prihod za prihodne generacije, ne, o etični zavezi za prihodne generacije, za neka bitja, ki sploh še ne obstajajo. Ampak, če to vključimo, ne, dobimo včasih neke drugačne rezultate, ne, tudi pri cost benefit analizi. Vprašanje nepoštene igre, ne, se pravi skrivanja nekih netransparentnostih podatkov, ne, mogoče tudi prirejenih študij in tako naprej. Ne, to je pač nekaj, kar je treba upoštevati. Ne.
in se temu pač imeti mehanizme, ne, kako se temu, kako se temu čim bolj izogniti, ne. Prej sem tudi omenil, ne, tega etičnega dampinga, ne, ki pač recimo pod to, pod to sodi, ne, se pravi so režimi v različnih državah različni, ne. Omenil bi tukaj še eno, mogoče, nimam tukaj ni slajda, ki je pač novejša, ne, pa je veliko zdaj v recimo te etični skupnosti, bioetični skupnosti govora o tem, tako imenovan dual use, ne, se pravi dvojna uporaba, ne, ko se pač pravzaprav civilna uporaba in vojaška uporaba med sabo pač mešata, ne. Zdaj to mogoče ni tako zelo značilno za samo recimo biotehnologijo, ne, ampak za jedrsko tehnologijo, ne, pa to nek zelo tako rekel urgenten pogled, recimo v Pakistanu, ne, se s tem zelo veliko ukvarja, ne, pač dual use, dvojna uporaba, ne, pa imate pač nek laboratorij, ki pač na videz dela civilne raziskave, ne, pač zadaj je to v bistvu neka vojaška aplikacija, ne, ali pa celo ilegalne aplikacije, ne, tudi to je, ne, danes, in to mogoče kot biotehnologije lahko relevantno, ne, ker ko postajajo te tehnologije na nek način bolj dostopne, ne, so bolj dostopne tudi preko privatne zlorabe za terorizem, za in tako naprej, ne. To je treba pač upoštevati, ne, pač to etično. In različni kulturni in pač politični konteksti, ki seveda dajo različne rezultate, ne, te demokratične razprave, ne, vemo, ne, pač kako je, ne, pač ZDA je drugačen rezultat razprave v GSO, kot je v Sloveniji, kot je v Evropi, ne. Zdaj, do katere mere, ne, pač to upoštevajo, ne, kje je meja, ne, bi rekel, tistega upoštevanja, recimo, kje postavil, ne, debato kot parametre debate kot racionalne, ne, da reče, vaši argumenti, ne, pač nimajo racionalne zaslombe, se pravi, ko smemo v tem meri upoštevati pred demokratične deliberacije in tako. To ni preprosto, ne, včasih rešiti. Zdaj, mogoče na koncu, ne, pač še ena taka, bi rekel, znan govor, ne, ki pač se veliko pojavlja, ne, tudi v recimo slovenskih, ne, pač razpravo sem zasledil, mislim, slabo Ležiško, Tomažu Mastnaku in tako, ne, skratka, to vprašanje, ne, kako rečemo, ne, pač kapitalizma, ne, se pravi, tukaj govorimo o demokratični deliberaciji, ampak nek pogled, ne, na demokracijo, nek bolj kritičen levičarski pogled na demokracijo pravi, ne, da pa pravzaprav demokratična deliberacija, ne, pač v kapitalizmu je v veliki meri, ne, iluzija, ne, pač država je, ne, veliko, odbor, ne, kapitalistov, multinacionalnih in tako naprej, ne, skratka, dokler je situacija takšna, ne, dokler živimo v kapitalizmu, smo a priori proti, recimo, gensko spremenjenim organizmom, ne, ker pač pravzaprav ne moramo zaupati, ne, da bodo vsi ti parametri procesov, ki se mi zdaj vriso, ne, pač od demokratičnih do pač etičnih, ne, dejansko realizirali. Torej, dokler imamo kapitalizem, ne GSO, ne, to je neka pozicija, ki to ustanavlja že daje ne letele, ne. Dobro, ne, pač razmislimo o tem, ne, sve to je lahko, pač bi rekel, čist legitimno vprašanje, ne. Moramo pa razmisliti, ko, če ga postavimo, ne, še o nekih, recimo, problemih, ki se z njim pojavljajo, ki se v njem pojavljajo, ne. Prvi problem je, zakaj ga potem omejiti samo na pač GSO tehnologije, ne. Zakaj ravno specifično GSO tehnologije, ali ne pridemo potem, ne, pač do neko zelo pač nasplošno, ne, pač antitehnološko stališče, ne. Drugo vprašanje je, da je vredno, ne, tudi nekoliko nasprotil za spet neko znotraj levičarske analize, ne, tudi nasprotil z recimo, ne, pozicijo, da pravzaprav tudi kritika kapitalizma ni nujno antitehnološka. Tako da bi rekel, mislim, da je ta iz več vidikov, ne, to stališče, ne, ne GSO-jev, dokler imamo korporacije, ki pravzaprav v kapitalizmu vladajo in tako naprej, ne, čeprav nismo rečeno proti GSO-jem, ne, da je malo prekratko, no, da pač kljub vsem težavam, ne, tukaj opisanih teh možnih postopkov etične in demokratične deliberacije, da vendar nimamo kaj dosti druge izbere, kako da pri njih ustrajamo, ne, poskušamo razviti in tako naprej. Hkrati pa seveda, ne, se pač močno zavedamo, ne,
omejitev samega demokratičnega procesa, ne, tukaj so ne, multinacionalke, tukaj so pač interesi kapitala, ki niso vedno ne, pač v skladu z tem, kar bi opredelil kot etični interes, ki tudi niso vedno v interesu v skladu s tem, kar bi rekel javni interes. Ne. Tako da to gotovo moramo pač identificirati in tukaj na nek način organizirati. Pozornost in toč, razvoj nekih pozitivnih praks. To je to. Hvala. Živjo, jaz sem Staš, tudi iz Mladine in imam pripravljen na PowerPoint. Tako da. Zdaj, navezal bi se na to, kar je zdaj Luka končal, ne, o kapitalu in gensko spremenjenih organizmih rastlina. To je, če zanemarimo kot ta prvi strah, da so gensko spremenjene rastline nevarne za nas in da po 20 letih, ko nismo zasledili niti enega negativnega primera, kakšnih učinkov, da po 20 letih moramo biti še vedno previdni, ta argument počasi bledi. Enostavno, varnost ni več resno vprašanje gensko spremenjenih rastlin. Tudi vse te akademije znanosti, kakaj pomeni v svetu, so že dale mnenje, da z vidika varnosti ni razlike med običajnimi postopki žlahtnjenja in med biotehnologijo. Potem, ne, naslednji ugovor, ki sledi, je pa točno to. Ja, sej ne verjamemo, da so GSO varni, ampak to bo paknilo kmete v odvisnost od multinacionalk. In v tem primeru pa pride do izraza vsa odklopljenost današnjega sodobnega mestnega človeka od današnje sodobne proizvodne hrane. Ne? Ker če bi malo bolj pogledali, bi prišli do tega, do sklepa, da so kmetje že danes zelo v veliki večini odvisni od tujih multinacionalk in da je to tako kot na vseh drugih področjih, kot avtomobile kupujemo od multinacionalk, hrane svoje kupujemo od multinacionalk, tudi semena, kmete kupujejo od multinacionalk. In kmetijstvo je industrija, tako kot katerakoli druga. Mi smo še vedno obremenjeni s to predstavo kmetijstva kot naše babice, ki obdeluje en mali vrtiček. Ne, ne vemo nič o ekonomiji obsega, o tem, kakšna razlika ti lahko prinese sprememba izbira semena za, ko imaš ti 50 hektarjev njive, na primer. In če pogledamo, na primer, kaj se danes dogaja v Sloveniji s kmetijstvom, ne, rečemo, vidimo, da pri koruzi, koruza je najbolj razširjena boljščina v Sloveniji, kmetje jo večinoma gojijo za hrano za svoje krave in druge živali. In praktično vsa semena na slovenskem trgu, jih je enormno, več kot ne vem, 100 različnih vrst semen na trgu in vsa so hibridna. Kaj to pomeni? To pomeni, da zelo dobro in izdatno obrodijo v prvem letu, če pa jih kmet shrani in poseje drugo leto, bo imel razpolju en pridelek praktično. Kar pomeni, da se jim ne splača hraniti semen in vsako leto znova kupujejo ta semena. Tako da v tem primeru, brez kakršnekoli genske tehnologije, že imamo to odvisnost vzpostavljeno in vsi se delajo, mislim, vsem je očitno to ustreza, ker kmetje ne protestirajo vsak dan, ker je pridelek toliko dober in toliko zanesljiv in toliko velik, da pač je to im v interesu naprej gojiti. Isto je pri, na primer, gojenju zelenjave. Tudi tam prevladujejo hibridi, sploh pri recimo teh velikih tržnih prodajalcih. Tudi če greste na ljubljansko tržnico, pa greste do tistih stojnic, kjer imajo res ki so zelo založene in vprašate, ki prodajo, bodo povedali, ja, hibride, ne uporabljamo, ne shranjujemo semena, ker je to zamudno in ker se nam bolj splača kupiti ene
visokotehnološke hibride iz Nizozemske ali pa od recimo družbe Seminis, ki je od vlasti Monsanta, nekega zloglasnega Monsanta. Ja, pri nas je Monsanto že zdavnaj prisoten, samo pod drugimi blagovnimi znamkami, recimo Seminis za zelenjavo ali pa Dekal za koruzo. Naprimer, na področju koruze ima največji tržni delež, mislim, da Pioneer, ameriška korporacija. Tako da vsa ta ideja, da je treba iti nazaj k koreninam, da je treba paziti na tradicionalno pridelavo, to je zelo do neke mere populistična in nerealna. Ker enostavno, če hočemo mi imeti proizvodnjo hrane, jo moramo imeti v takih količinah, da bo kmet konkurenčen. Če ne bo konkurenčen, ne bo nikakršne proizvodnje hrane, ker bo kmet propadno. Kar pomeni, da mora imeti tak donos na hektar, da se mu bo splačalo še to delati. To pa lahko naredi samo z novejšimi in pač sortami, ki so jih razvile multinacionalke. In bi pa še nekaj povedal, kar se tiče nasploh gensko spremenjenih rastlin. To, kar smo začelo se je tako, da so pač velike multinacionalke gledale, kje bi lahko dobile največ, kje bi lahko največ služile. In so se seveda zato usmerile v polščine, ki so najbolj množične v svetu, kar pomeni soja, bombaž, industrijsko pomembne rastline. Seveda, zato pa so nastradale manj pomembne sorte, ki pa bi jih recimo ljudje bolj prepoznali kot nekaj, kar je za njih koristno. Ne? Ker sojo večinoma danes jejo krave, ovce, tako naprej sploh krave in pa piščanci, tudi slovenski, v veliki večini je gensko spremenjena soja, zato ker je že 80% soje na svetu gensko spremenjene in še več, pravite, no, to kako, v glavnem tudi mi jemo piščance, ki so hranjeni z gensko spremenjeno sojo, pa se nam začne tudi, tudi piščancem ni nič hudega. V Ameriki obstaja ena študija, kjer sta dve znanstvenici pregledali podatke za, mislim, da 100 milijard živali, ki so bile hranjene z gensko spremenjeno sojo in drugimi rastlinami in ugotovili so, da ni nikakršnih razlik v rasti, zdravju, kakorkoli. Pač enostavno ni nekih zaznavnih tveganj pri tej tehnologiji. Kaj da hotel reči? Ja, zdaj smo pa prišli, zdaj pa je v bistvu vsa ta razprava o gensko spremenjenih organizmih, o gensko spremenjenih rastlinah je pa danes v bistvu zastarela že na nek način. In sicer zato, ker te tehnologije, o katerih se vsi pogovarjamo, danes so zastarele, nekaj. Prišel je tale CRISPR, na primer, ta tehnologija, ki je res povzročila revolucijo, ki se že prodajajo tudi, tako rekoč, garažni kiti, ki jih lahko kupaš za 100 funtov in napiš v garaži svoj gensko spremenjen organizem. Tehnologija je tako demokratizirala to uporabo, da enostavno je razprava na čisto drugem nivoju. Zato, ker naenkrat ima dostop do tehnologije, tako rekoč vsak, in če bo veljalo to, kot je že gospodar Maske govorila, da se to ne bo reguliralo, to pomeni, da smo na popolnoma drugem nivoju razprave. Ne? Zato, ker pa naenkrat imaš, se pa lahko končno uresniči to, kar smo upali, da se bo, ne, pri gensko spremenjenih, pri biotehnologiji. To, da bo se dalo lokalno prilagajati neke lokalno pomembne polščine lokalnim potrebam. In to ne da bo še odvisno tega, kaj bo ena multinacionalka naredila, da bo prodala čim večjemu delu sveta, ampak da bo šla končno enkrat en svoj krompir, ki ga bo napadla neka plesen tukaj, ali pa še druga bolezen, spremenil tako, da bo odporen postal na to bolezen. Naprimer, ker to je en tak zanimiv primer, ki se na nacionalni inštitutu za biologijo so
20 leti ali 15 leti razvili gensko spremenjeno, gensko spremenjen krompir, sorte Igor, ki je takrat bil najbolj popularna, ki je bila takrat najbolj popularna sorta v Sloveniji, krompirja, in jo je pač, ga je začela napadati neka plesa in enostavno ga ni bilo se več tako res. Virus, pardon, da ga rečujemo. In so razvili to gensko spremenjeno sorto krompirja, je v tesnih pogojih dala super rezultate, pokazalo se je, da je popolnoma odporna na ta virus, ampak potem se je pa začel vstati pogrom nad gensko spremenjenimi organizmi in tudi oni so to nekako en predal pospravili in še vedno je tam sicer, ne? No, pravim, ampak ni pa nikoli prišlo na police. Zdaj ne vem, kaj še kaj tako, jaz bi najraje videl, da še kaj še kaj odgovorim, raje, ker se mi zdi, da smo že dolgi pa da že odgovorimo vse tukaj, tako da... Jaz se pa odskrpimo na to, se to posledamo. Raje spomno, ker zdaj se nakladam. Ja,
To je točno to, kar ste vi zdaj rekli, to je zdaj ena od teh ključnih stvari, kakor jaz sem to razumela, ne, pri pogajanju za sam ta sporazum med Kanado in Evropo, je, da se je Kanada odločila, da bodo, da pač tega ne bodo regulirali, da bojo nove tehnologije obravnavali tako kot Američani. In da je bil velik pritisk strani Kanade, da bi Evropa zelo hitro sprejela to novo zakonodajo. In zaenkrat pač tega še ni naredila. Ne? Te pritiski pa definitivno obstajajo, mogoče kdo drug, ki več ve, koliko deleč so te sporazumi na ravni, recimo CRISPR-Casa, ampak pač, ja, to sem brala, no, da je bilo to res zelo izpostavljeno, ne? Da naj se Evropa hiter odloči, kaj bo naredila, ne? In da se ni. Ne? V bistvu sploh, kot sem vam pokazala ta slajd, ne? Od leta 2007 do leta 2012 so obravnava tehnologije, ki so že zdavne pase, ne, tako, in pač sprejeli ena stališča novih tehnologij, pa sploh niso obravnavali še. Ne. Tako da imamo recimo še 10 let časa, da bomo nekaj se zmenili, ki bo že spet pase. Kaj bo stvari za hibridov, novih hibridov v naravi, ki bi bili, naprimer, neče so po gensko spremenjeni brez konkurence, pa celotno prehranjevanje spleti, a je možno, da bi bolj ne, nekatere vrste lahko izginile? Govorim čisto splošno, živalske rastlinske. Ja, lejte, v času, ker naš planet obstaja, ne, je bilo 5 izumrli, kjer je izumrl 90% vrst. Ne, in verjete, z gensko spremenjenimi tehnologijami, ki jih bomo mi delali, ki se bodo dogajale v naravi, verjeten ni nobenega posebnega razloga, da se bo ta razvoj našega planeta odvijal kaj drugače. No, en tak primer je predlog, da bi komarje, recimo, ne, pač, kako je na luči, recimo, infekcije z Zika virusom, da pač gensko modificirane komarje spustiš v naravo, ne, ki pač prinese nek gen za sterilnost in na ta način pa tudi se tistih komarjev zlepiš. Lahko je to tudi nek pač, neko etičen problem. Ne. Ja, no, pa prav se ne pomaga, to so se res pogovarjali, da so ugotavljali, da mogoče da so komarji ena tistih redkih vrst, ki niso najde čist nobene dobre plati, za kaj obstajajo. Najde se tam, da oprašujejo ene rastline, ne, ampak da tiste rastline imajo še 1000 drugih opraševalcev, ne, da bi bilo čisto vseeno, imajo komarje zraven ali ne. Skratka, zelo iščejo nekaj, za kaj bi komarji še obstajali. No, je pa to, kaj potem rečejo, potem v poljski etik rečejo, da je antropocentrični problem. Lahko vzamem to drugo perspektivo, da imajo komarji neko inherentno vrednost, neodvisno od tega, kaj bi mi se pomeni. To so prav merili, koliko recimo, če bi območil, ki so dali komarje stran, tiste živali, ki se recimo s komarji hranijo, če bi najdle alternativne vere, ne? In tudi to so naše, no, skratka. To je recimo ena taka stvar, ne, ki ste prej rekli, da tveganje nevarno, ja. Pa oziroma tveganje, ne, to je nekaj, kar ne vemo. Absolutno. Ja, no, še enkrat bi rekel, ne, tudi pri te dileme, ne, se tudi postavlja to vprašanje, ne, pač antropocentrizma, ne, se pravi, neke inherentne vrednosti, ne, pač narave, ne, ki je pač neodvisna od človeka, ne, to so argumenti, zato to je pozicija, ki lahko spremljate, ne, in tudi na nekaj, če tukaj kolega vpraša, ne, kako vpliva. Tu v bistvu pri teh komarjih, ne, ki prejšnjo to dilemo, tako kot je rekla profesorica, ni tak problem, no, ni neka hrana, ki ne bi bila nadomestljiva za neke živali, plus vsega je iz teh vrst komarjev zelo dost, samo enih par prenaša te bolezni oziroma mislim, da so 3 vrste, ki so res pomembne za ljudi,
In trenutno, kar se dela, je pač, da se velike količine, mislim, velike površine se zastrupla, se skrupijo insekticidi, zato da pač ni komarjev. Tako da tudi ta tehnologija, v bistvu najverjetneje ne bi čist, kako bi rekel, da bi komarji izumrli, razen če jo pač povežejo s temi gene drive-om. Ampak tudi to verjetno bi nekako evolucijsko en del populacije požel verjetno. Kakšna je obsojnost vseh pač spremenjenih genov pač v organizmu? Ker načeloma, ker ste prej omenili pač to koruzo, kjer je pač ta prva letina dobra, če se pohrani semena, pa ta druga letina tako slača. Tukaj pa šli pa do tega, da je med navadno pač menjavo genu pač med oploditvi prišel do izgube tega gena, ki je bil spremenjen, ali je ostal noter, pa se pač zaradi drugih razlogov pač pridelek zmanjšal. Ja, zdaj v bistvu je odvisno, kje je ta sprememba. Ne? Če pač spreminjamo klično linijo, ne, potem načeloma se ta sprememba deluje naprej. Ne? To, na kaj sem ti ciljala, se mi zdi, da je to dobro v hibridih. Ne na hibride, pač na splošno tudi gen so spremenjene. Ker naprimer, kaj je bila konferenca na biotehnički fakulteti, je ena punca predstavila pač delo, kjer so v bistvu ustavili gen v, ne se zdi, da je v zeleno modre alge, ne zeleno modre alge, v glavnem v neke alge, katere so pač ali kako imeti za proizvodno energije na nek način. Ampak so se njih to sprašvali, ta gen je bil v bistvu kot stikalo, da če te alge v primeru neke nesreče pobegnejo ven iz tega okolja, da bi zaradi tega gena umrli. Ampak glih to je bilo neko vprašanje, kakšno je pač ohranitev tega gena skozi generacije. Tako da ni bilo vezano na hibride. V bistvu se lahko gen zgubi, ne, skozi generacije. Te geni se, mislim, tudi lahko se deli kromosoma zgubijo, se to ni nič kaj dalega. V rastlinah je še bolj to taka stvar, da v bistvu ponavadi tiste rastline čisto normalno živijo. Človeku recimo, če zgubiš en kronosom... Ja, odvisno je, kakšna je stabilna transformacija. Ja, se to je kao stabilnost transformacije. Ne? Ja. Tudi pri stabilnih transformacijah lahko tudi druge generacije zgubiš tis gen. Koristne spremembe se ponavadi ohranijo, nekoristne pa ne, to je evolucija. Tako. Pa se s temi novejšimi tehnologijami pa zboljšala stabilnost vseh genov, ali to se ne ve? To moje, da ne. Ne. Se vse nikoli ni bila... Tako da, v bistvu moraš ti produkt nadzorovati. Vse odsak moraš, ko ti delaš no, te rastline, jih moraš spremljati, a še vedno imaš niz gen, no, pol pač... To pomeni, da bo odporno na herbicid ali na ne vem, na insekte ali karkoli. Ker na način, če bi se lahko to zagotovili, da bi to ratalo močkem bolj obstojno, bi tudi na primer kmetje ratalo močkem ne odvisni od korporacije. Zaradi tega, ker ne bi bilo potrebno vsake začkvati nove. Ja, ampak vse v tem smo govorili, da to ni problem pri tem, da bi se ta semena poslabšala iz leta v leto. Ne? Recimo, načeloma je tako, da imajo patent, ti kupaš, ti najamaš semena za eno leto. Ti ne smeš uporabiti semen, ki jih imaš ki jih proizvede tvoja rastlina še enkrat, zaradi tega, ker si ti kupil patent, ne samih semen. Si kupil za eno leto. Oziroma lahko pa delaš hibride, ki so pa itak neplodni v drugi generaciji. Aha, torej, ti tako pošmel potem semena, ampak ne plodno. Ja, ti tako rečo za bil hibrid. Ja, ja, tukaj niste se prav izrazili, da ne bi zavajal, da bi se rekel neplodno. Torej nisem neplodno, da herbicidi pri hibridi pride do segregacije potomstva in zaradi tega zgubijo. Pač nisem enaka naslednja generacija. Aha, ali lahko kaj nekaj razložiti o tem, kaj jaz bi rad, pa ne znam dobro razložiti tega hibridizacije. Mislite o izgubi... Ne, kako to, kako naredijo in zakaj je to različno, ne? Mislim,
ker zdaj se mi zdi, da zmešamo GSO in hibride. No, pač hibride so v 40 letih, da je že pričel uporabljati. Predvsem pri tujih prašnih rastlinah so ugotovili, no, da pride do povečanega vigorja, da rastline so boljše, kadar križajo popolnoma homozigotne linije med sabo. To so pa rastline, ki se dolgo časa vprašali, oziroma v imbridiju, v osorostvu vzdajajo. Se molekulski vidiki zaenkrat, če niso pojasneni točno, zakaj tega pride, ampak pri večini rastlin to deluje. Torej, potomec, ki je popolnoma heterozigoten, če pa popolnoma heterozigoten, ko v naslednji generaciji srbe pride pa da razcepe lasnosti, če si vidite nekaj in zaradi tega potem potomstvo neizenačeno in če srbe kmet lahko seje to seme, to seme ni nič slabše ali pa manj plodno, karkoli, ampak zaradi razcepe lasnosti rastline niso izenačene kot predelki. Zdaj ste rekla, da je ta tehnologija talen 200-krat dražje od ta kriz. Jaz se razumem, kaj točno je to dražje. To pa tudi jaz ne vem. Čas in reagenti. Ja. To bi lahko. Čisto tačno, kot tega dobro. Ampak čas je, ja, pač da prideš do končnega produkta, rabaš mesece in mesece, ne? S CRISPR-jem je pa to zelo, zelo hitro. In seveda, če ti delaš nekaj mesece in mesece, leta, ne, je seveda pač tok in tok denarja vloženega v te ure, v te reagente, da dobiš končni produkt. Ne? Marina, kaj je ključna razlika je, da pri CRISPR-ju ti moraš dizajnirati, če hočeš nekaj spremeniti, samo tisto, RNA. Ja, tam moraš pa v bistvu tam moraš pa cel vse, ne? Kar pomeni, da ti moraš domene, kamor prijema in te domene, da ti napiš, recimo, da protein spremeniš, pa da to pravilno odločiš, modeliraš, kako bodo te domene delovale, pač je dosti težje in tudi moraš preč ta časa trajati. Prideš do nekega uspešnega. Tok časa, da so pač zračunali, da je to 200, kar je draži. Ja. Počutno je nekaj zanimljivo, rečemo, pač ko se je upravljalo uredno zdremovalnost, pač za so vzorni dotok v cenu, za dotok v 12, pač takratna tehnologija, ne, zakavljajo vse se, pač ne pošle, kako je pošle, a je vstavljajo kakav možnost, da se pač poslavo, inšpektorje, oziroma pač nekaj tehnično popravljeno osebje, pač, da je pač lahko raziskalo torej vse te tehnologije, ki se trenutno razvijajo, da bi pač nekak način tudi pač stvari v korak časa, kako je. Torej, če torej zdaj rečem, če bomo zdaj začeli to rečiti CRISPR, raziskovati dan, pač 100 tudi čez nekaj tete zastarjeva in bomo spet pač meri raziskali, pač praktično zastarjeva, pač uči. Nisem pa razumela vprašanja, kaj je bilo, kam bi inšpektorje poslati? Ja, pač na tista podjetja, ki pač varajo, da bomo rekli licenco, oziroma pač licenco do toga, ki pač prodajajo, pač da če pokrata, ne, mislim, ki pač ne znam, da pač, ali lahko pač kako je pač direktno tam na razvojnih podjetjih, dobro, naprej, pač, uvarno, mislim, a jaz pa so. Ne, pa ne razumem, kam bih to prisilo. Ja. V tovarno, ali na univerzo, ali... Ne, v podjetja. V podjetja. Ne, ni vprašanje, da noben ne pogleda te tehnologije. Vprašanje je politične volje, da se sprejme neka odločitev. Ne? To je tisto problem. Ali kako regulirati nekaj, je zdaj spet vprašanje dveh taborov v Evropski uniji, ene države, ki so za, ki brez držav kojo genske prednostine in druge države, tudi Slovenija, ki se od vsega otepajo z vsemi štirimi. Ne? In
prepovedujejo vse zaradi previdnostnega načela. Tiste, ki sploh ne zadovoljujejo. Še kdo kakšno vprašanje? Zanima, ker zdaj se je vrata, da je so rastline ogromnih monokulturnih montaža. Slovenija je počično vračno pisa za kristo, se pravo družinskosti, ki je mali projekte. Da je vrata nekaj konvencionalna, ki je so sem ena čisto odvoljen, to Sloveniji je sploh uporabno, za nas to bi mogli čisto nove sohte razli. Ja. Kukar, ne vem, z moje prepričanje je, ne, da trenutno ne, tega res ne rabimo. Ne. Ampak zato, ker tako kot naše kmetijstvo deluje, deluje čisto v redu. Ne. Če bi pa imeli res kakšne take res dobre rastline, ki bi imeli res kakšne res dobre lastnosti, da bi s tem, ne vem, kaj dobrega naredili za nas, za našo državo, ne, potem bi seveda lahko te gojili. Ne. Tudi na manjših področjih se ni to omejeno, da bi mogel biti to velik, ampak... Mi imamo zakon o soobstaju objektov, soobstaju gensko spremenjenih rastlin, ki določa zelo stroge pogoje za to, da lahko ti gojiš v gensko spremenjenih rastlinah. Med drugim tudi, da rabiš soglasje od vseh lastnikov sosednjih parcel, kar... Skratka, ne moreš. Nek način to se pomeni, da absolutno malo prepovedano, čeprav ni zapisano. Točno tako. In v resnici nimamo nobenih, trenutno, v Sloveniji. Zakonodaja v resnici to prepoveduje. Ja, smo v drugi vrsti. Ne, skajte mi. Ne, bom. Mene pa zanima, glede na to, da je pač ta tema dost kompleksna, mogoče za razumeti, tudi tukaj včasih, mogoče včasih je bil jezik malo preveč strokoven za eno laično javnost, tega morda ne razume, oziroma pač pada na headline, ki so včasih zavajajoči. Kako bi bilo, kaj bi bil najboljši način, kako pač to, pa ne pravilno, ampak najbolj objektivno predstaviti? Ja, jaz mislim, da je to zelo težko predstaviti, zaradi tega, ker govorimo o zelo težkih stvarih, za katere moraš imeti veliko znanja. In zaradi tega, ker ljudje nimajo znanja, pač si to posvojili. Ampak vse tega ne, ampak sej, no sej vem. Zato pa jaz ne vem, jaz pravim, da je to politično vprašanje, kako to predstavljamo. Zdaj, ljudje so itak popolnoma zadovoljni, tako, kot je Luka rekel, da imajo biološka zdravila, ne, to je super. Ne. Mi smo tudi zelo zadovoljni, da imamo majčke po en evro in se ne sprašujemo pri tem. Ne. Ali so tam, ne, če recimo so te majčke po en evro še iz organskega bombaža, še to bolj super. Ne. In ne vem, ne, in take fore ljudi padajo. Ne. In če na drugi strani rečeš, zdaj boš pojedel gen in se boš spremenil pošasti, pa to in druga stran te iste zgodbe, ne? Pač nekaj preprostega, kar slišaš, je okay, fajn, ne? To je narobe. Ja, to je narobe, ja. Se vem, kako bi to drugače povedal, ne? Mislim, da če hočeš to razumeti, moraš nekako vsem vedeti, kaj se dogaja, da boš vedel, česa se bojiš, ne? Jaz bi sam še nekaj kratko. To bi še zadnjo vprašanje bolj. Zadnjo, mene zanima, omenja li se demokratizacija teh postopkov CRISPR? Sprav, CRISPR lahko zdaj skoraj vsak uporablja, rečemo, si na ti laboratorijima. In me zanima, glede na to, da pač je to dostopno vsakmu človeku, pa ne moraš imeti nobenih regulacij, ne, sam rečemo, prej kolega Vnik, ko je še šel, se rečemo, na kitajskem CRISPR uporabljal že za človeške zarodke, ne, in pač Kitajska lahko pa s tem razvija to, pač, razvija te tehnologije, pa smeri, pa pač so njim ustrezne, pa in je dosti vsem, pa te etična, ta etična vprašanja, ne. Sam se pa bomo mogel vse kar prej, pač soočiti s temi njihovimi spoznanjeno. V
bistvu, kaj bomo pa samo sankcije dali na Kitajsko, ali bomo dejansko te vzeli iz tega? Sej, to, to je malo kompleksno do tega, da tukaj so oni editirali človeške zarodke, so pač do nekaj stadija nekih parih celica. Ja, da se je bilo, mislim, da je bilo, da je bilo, da je bilo zelo zahtevno, lahko sam dva, dva tedna ste. Aha, no je, pa še ne, pa tudi on ima neke svoje etične regulacije, da to bi delo nekaj dela, da želi mutante in tudi ne. To pa ne bi bilo verjetno pol... Ne, se, da to bi malo bilo, da bi bilo hackerstvo, mislim, da se na to pravzaprav ni šlo dobro, ne, ker ja. Ne vemo, kaj bo, ampak najbolj bo, verjetno bo, jaz se predstavljam, no, da bi šla pač regulacija verjetno nekje v smeri, tako kakor, na tak način, kakor danes preprečujejo, ne, da ne narediš v domači kopalnici, da ne vem, bombe, ne, pa da reguliraš tiste vhodne surovine, ne, ali pač, bolj kot zdaj, ne, druge poti verjetno tukaj ne bo, ne. Verjetno se bo pa cel set novih situacij pojavljati, ne, pač kaj bo treba se z njimi soočiti. Je pa to tako zelo realno, ne, pa ne, prihodnost. Jaz mislim, da to je realno, ampak po drugi strani, ne, mogoče tudi tako zelo poenostavljamo stvari, ne. Zdaj rečemo, dobro, tlele, CRISPR, tole maj razrežeš, imaš že nove organizme, ne. Mislim, da pri nas imamo kar zelo dober laboratorij, ne, pa to ne gre tako, ne, da bi pri nas to zdaj kar jih, ne vem, po tekočem traku štanca zdaj nove organizme, ne. Tako da ne smete si tega tako predstavljati, ne. Da moraš kljub vsemu tudi za v garaži imeti veliko znanja, veliko pač tudi denarja, da lahko nekaj tazga in tak laboratorij sestavljaš. Ja, vsemi sintetična biologija, je ta buzzword, tako kot si da imaš kompjuter, ne, in potem praktično. Ja, ja, ja. Vsenkrat ti še ima znanstvena fantastika. To je zelo znanstvena fantastika, tako da... CRISPR so vse kakšne regulacije oziroma... Ne, v Evropi, kot sem rekel, v Evropi se o tem še niso začeli niti zares pogovarjati, ne? Še nekaj prispevkov za demokratizacijo, jaz sem bolj na to cilju, da ne tem, kaj imamo zdaj te stare GMO-je, v bistvu je res lahko samo par podjetij na svetu dela proizvaja se GMO semena. Zdaj, to je pač prvič je bil dolg proces, po drugi strani pa stran zelo velika. S tem CRISPR se pa lahko zdaj ne da zelo vsak tomato, med tem kako kuha dela, ampak da pač lahko zdaj neka manjša podjetja in to, s tem pride tudi do tega, imaš kako bolj lokalna podjetja, recimo, ki bi lahko delali. Recimo, da bomo mi, ne vem, za področje Koroške bomo imeli neko ustanovo, ki bo prilagajala se ne glede na podobno. Na potrebe, ne? Namesto tega naroški samo eno vrsto, ali tri vrste prekinske spremenjene kruze, ki ne more biti tako specializirana, kjer pa stoji največji potencijal naroče. Naroče bi lahko boljše, ti ne malo delo. Ok, pa še radno možno. Dodajamo, lahko zaostrujemo določene stvari, ne, ampak pač nismo mogli ta zakon prilagoditi, ne, se uskladiti z evropsko zakonodajo. Jaz mislim, da je bil ta zakon napisan z namenom, da prepreči gojenje, čeprav tega ni izrecno povedal v zakonu. Zato, ker enostavno pač pogoji, kakršni so tudi, da mora biti varovalni pas, da 200 ali 300 metrov produktih niv, prepreči ta neželeni prenos. Je tudi pogoj slovenskega kmetijstva, ker razdrobljenih kmetij majhnih površin neživljenjski. Zdaj pa je to je tako sprejet zakon, ki omogoča, da prepoveš karkoli, zaradi česarkoli. Tako da... Zdaj je detaljno. Tako
da ni bojazni. Za eno stvar me zanima, kakšno vlogo imajo pa mediji, recimo v tem, zdaj vemo, da so pri GSO tehnologijah in transini kar dost veliko vlogo, mi smo kar bila rekel, da smo zgovorni za to, da... Mene pač vključuje Monsanto, zato govorim tako, ostali pa niso, se pa ne odvisni, pa pač seveda strašijo. Pa skupaj, ne? Stavno plačitno. Ne, mislim, poslušam to vredno, ne? Ja, pač lažje je napisati, da je vse grozno in to je valjda bolj se bere, ne? Strašljivi naslovi se prodajajo. Pa ne, na mesto, da prebereš tono literature in vidiš, kaj je res. No, je tudi tako, ne? Monsanto, ne? Res, to je prav tako sinonim, ne? Za grozo, ne? Monsanto v resnici največji vlagatelj v raziskave rastlin v Ameriki, ne, in tudi globalno. In zdaj ga je Bayer. Zdaj ga je Bayer. Pa zdi se, da je zelo majhna firma, ne, se primerjavi z temi Bayer, pa Simeta. Ja. Zdaj Monsanto je evropska firma. Ok, na to noto mnog komentar. Hvala sem za odeležbo, da sem bom to, če ste, upam, da ste se napisali na tisti list svoj ime, če da zanima še kjer je o našem zelovanju, pa še daj vidimo. Hvala.